Nobena od nas se ne more več upreti čarom pomladi, zato je razmišljanje o prihajajočih trendih, namenjenih toplejšim dnem, tema, ki nas trenutno zagotovo najbolj navdušuje. Nestrpno pričakujemo mesece, ko debeli kosi in težki materiali ne bodo več potrebni, hkrati pa se veselimo novih barv, ki vsako toplo sezono prinesejo ogromno vedrine in veselja v naše oči in srca. Tokrat bomo zagotovo cvetele v pastelnih otenkih rožnate in modre, pomembna bo tudi bela barva ter določene energične, kot sta rumena in zelena, a za največ elegance bodo tudi to pot skrbeli prav nevtralni toni. Vse naštete barve se bodo ponovno čudovito kombinirale med seboj ter ustvarjale izjemno prefinjeno podobo, ki se bo najlepše podala prav prvim toplejšim sončnim žarkom letošnje pomladi. O tem smo se prav gotovo prepričali na modni reviji v City centru v Celju, ki je nosila naslov Alica v deželi mode. Na pisi pa smo občudovali predvsem barve, vzorce, veliko romantike in željo po prebujeni ženstvenosti, ki ne sme nikoli manjkati. Zapeljivost bo ena poglavitnih idej, ko bomo sestavljali spomladanski outfit. Dosežemo jo s svetlimi barvami, ki v sebi skrivajo čar toplih mesecev. Prav zato bo tudi tokrat must-have cvetični potisk, ogromno bomo videvali čipkastih in delno prosojnih kosov ter delikatnih detajlov, kot so svetlikajoči se kristali, simpatične vezenine ter elegantni rezi. Spomladi so nam všeč predvsem kombinacije s pleteninami, ki pravzaprav nikoli ne razočarajo, saj v njih z lahkoto delujemo izredno urejeno in udobno. Ja, Alica v čudežni deželi oziroma v našem primeru Alica v deželi mode. Seveda želimo skozi ta pravlični svet prikazati tudi modo, k temu je tudi prilagojena predstava teh modnih trendov. Seveda so pomlad, poletje trendi, ampak seveda s pridihom Alice. To pravzaprav je ta dodana vrednost, da ne prikažemo samo modo od A do Ž, ampak skozi oči dogodka samega. City center Celje, mislim, da je njegova prednost ravno v tem, da je prav velik. Se pravi, vse blagovne znamke so zastopene, a hkrati za tiste, ki ne marajo velikih, morda velikih nakupovalnih središč, dovolj prostoren in ne prevelik, da se najdejo tu in tudi ta občutek domačnosti, ker Celje in z okolico smo pač tretje največje mesto v Sloveniji in ja, tu, da se v bistvu s prijatelji srečajo in pa jaz mislim, da predvsem je dodana vrednost to, da smo res ta center vzeli kot svojega otroka in ga v bistvu tak tudi oskrbujemo. Na čudoviti modni reviji v City centru v Celju niso pozabili niti na večno črnino, ki je nedvomno največja stalnica številnih ženskih garderob. Naj bo tokrat leta v družbi midi dolžin in svetlejših nude otenkov, ki bodo kljub njenemu dominantnemu vplivu dodali kanček zapovedane naravne, sveže lepote.